Torej, koliko sem se dejansko postrigla, nekje 10 centi, da vam kar pokažem. Tako da vsem tistim, ko ste glasovali, da se naj ne postrižem, mogoče je res boljše, da ne. Nekako se bolj počutim ženstveno, sploh zaradi tega, ker sem izgubila polovico las, zaradi pač zdravljenja z rakom. Hotla sem se postriž na to dolžino, ampak še zbiram pogumno. Moja bitka z rakom se je začela za novo leto, leta 2016. Trajala je dolgi 2 leti, na takrat nosim podaljške. Hodim k eni punci v hoče, da niso počesani, zato se pač... Rak nas ne vpraša, ali smo dovolj stari. Smo se zmožni boriti, se bomo borili. Enostavno pride, ko najmanj pričakuješ. Vsi imamo omejen čas v življenju. Ne vemo, koliko je nam časa preostalo. Zato ljudje, prosim, cenite svoje zdravje, cenite svoje bližnje, najdite pač smisel življenja in v tistem uživajte, ker pač nikoli ne vete, da se je vse skupaj končalo. In ste zdravi vi, vaši bližnji, da imate ljudi, ki vas podpirajo, ki vam stojijo ob strani. Verjetno imate tudi take, ki vam pač ne privoščijo, ki vam ne stojijo ob strani. Normalno je, pač niste še rodila oseba, ki bi vsem odgovarjala in se nikoli ne bo. Hvala vam, da me podpirate, da ste me podpirali. Hvala vam, da ste tu, da me spremljate. Obljubim, da se vam pogosteje javim. Želim vam čudovit dan. Sledite svojemu srcu, delajte to, kar vas veseli. Jaz verjamem, da vam bo vse uspelo.